Hola, pues dragule, ne dobrodo și spit na moi în canalul. Nu s-a mă spit în zanimiu video tutorial. I sicer, vindem mă velic punț jensk te jau z make-up-om, oziroma ne mareo make-up-a, oziroma ne mareo preveč make-up-a. I so proti make-up tutorial-um ki ih delam, se prav s temi heavy make-up izgledi, z metalic senčkami, z eyelinerom, z umetnimi trepalencami, z full highlighterja, z full bronzerja itd. Tako da sem se danes odločila za poenostavljeno varianto make-upa. In sicer se gre za make-up za vse tiste, ki želite res uporabiti minimalno produktov za svoj idealen make-up, za vsakdanji izgled. Tako da hotela sem narediti res en tak video tutorial na to temo in se posvetiti ženskam, ki pač ne marajo preveč make-upa in jim poenostaviti make-up tehnike, pač kako lahko izgledate lepe v parih minutah in z ne preveč dragimi produkti kot prvo, kot drugo s čim manj produkti. Kaj pomeni čim manj produkti? Za mene je to realna ful velika razlika, ker jaz uporabljam veliko več produktov, ampak na dnevni bazi, na bazi pač res najbolj naravnega make-upa z minimalno produkti je to idealen video tutorial in sem se zato odločila pač, da uporabljam res take čim bolj dostopne produkte za vsako žensko, tudi za pač tiste, ki se ne spoznajo na make-up oziroma njih to ne zanima toliko, ampak vsem bi radi izgledale urejene in lepo našminkane, tudi na dnevni bazi, tako da je zaradi tega ta video tutorial. Upam, da vam bo všeč, hvala za gledanje še enkrat, naročite se na kanal, dejte en like za tale video, povejte mi, kaj si mislite, tako da grem v akcijo. Ok, prva stvar, ki je zelo pomembna, je, da se nahrani obraz, se pravi s tonikom, da pač, da se umijete, date tonik in potem kremo, ki jo pač uporabljate. Jaz zadnje čas uporabljam Neutrogeno. To je Hydro Boost Aqua Gel krema. Je zelo hidratantna, hitro se upije, pa vse je mečkan taka, da se jo čuti na koži, kar pomeni, da se bo lepo obnesla kot primer, da se bo lepo podlaga usedla na to kremo, tako da mogoče tudi tiste, ki ne uporabljate primer oziroma ne uporabljate veliko produktov od make-upa, bo to idealen primer za podlago. Za tiste, ki bi pa rade vse en mečkan primerja za boljšo obstojnost, kakor jaz naprimer bom uporabila tale NYX primer za pore, ker imam na tem predelu kar razširjene pore in pač brez tega res make-up ne zgleda lepo. Jaz sem predtem že uporabila tole Neutrogeno gel krema. Ok, potem drug korak. Je najbolj pomemben, da imate pripravljeno najljubšo podlago oziroma podlago, ki jo potrebujete zdaj, a je to za čez dan ali zvečer, pač kakorkoli že, tisto najljubšo podlago, ki jo pač imate. Jaz bom v današnjem primeru pokazala tole podlago od L'Oreal znamke, True Match, ja, ne, Perfect Match, v barvi Natural, aha, Golden Natural, 4D, 4V. Iz razloga, ker je v bistvu idealna podlaga za čez dan in pa tudi za večerni make-up, s tem, da ni preveč prekrivna podlaga, se pravi taka neka klasična, lepa, glowy podlaga, se pravi, da ni preveč mat, ni preveč sijoča, ni preveč prekrivna, nekaj taka najbolj natur varianta. Boljša varianta od Maybelline, s tem, da se mi zdi, da sem Maybelline produkte že uporabljala, sem rekla, da danes hočem nekaj drugega, tako da zadnje čase je to tale dnevna varianta od L'Oreal znamke, tako da bom nas uporabila to in uporabila bom gobico. Gobico je iz razloga, ker je najlepši na nos, najbolj enakomeren, ne vidijo se pač linije, dokam ste šli s čopičem, pa nekako se mi zdi, da bote mogoče s tem še najbolj zgrešile. Za tiste, ki imate raj čopiče, je opcija isto s čopičem, lahko naredim tudi polovico obraza s čopičem, polovico s tem, tako da vidite razliko pa pač na nos. Tako da ja, gremo kar v akcijo. Gobica je pač, gobico skozi namočam z vodo, potem jo takole 30-krat, kako ne rečem, stisnem, ne pumpam, kakorkoli, pač takole jo stiskam 30-krat in jo potem mečkam posušim v brisački, ampak vse mora biti mečkam vlažna. Potem pretresem podlago in nanesem dve pumpice za
polovico obraza in bom to stran nanesla z gobico. Zdaj, se bat, ker itak se veliko produkta vpije tudi v gobico samo. Tako da ne bo več, samo, pa tudi tisto, kar je odveč, lahko vedno obrnete gobico, pa s tisto drugo stranjo pač zabrisujete oziroma da vzamete odvečni del. Ali pa pač s papirjem. Vedno nanesem še na veko. Tako da je pač podlaga po celem obrazu ista. Tole je gobica od znamke Beauty Blender. Zelo poznana. Imate pa tudi cenejšo varianto, kot sem že parkrat uporabljala v bistvu skoraj vsakemu video tutorialu povem. Je pa od Real Techniques, imate v DM-u. Tiste oranžne gobice, ki so mečkam poševno rezane. Tiste so super. Pa pač cenejšo. Tiste so po moje 9 euro, tele so pa 20. Evo ga. Tole je zdaj pač polovica obraza namazana s podlago, tole je brez, tole je z gobico, se pravi ta desna stran oziroma vaša leva. Za tole stran bom pa uporabila Zoeva čopič. In bom narešla. Pri čopiču pa vedno gledajte, da začnete po sredini obraza in lepo krošte. Enostavno s krožnimi gibi lepo zabrisujete, obvezno po bradi in nadol. Ne pozabite nos in pa te kotička okoli nosa obvezno. Tako da gre vse ščetine lepo okoli nosa zabrisati to podlago, da bo enakomeren na nos. Za tiste, ki imajo rade bolj naraven izgled podlage, bo mogoče na nos s čopičem boljša izbira. Jaz sem vsem še mečkam brz za tisto boljšo prekrivnost, ker imam pač zelo čudno kožo oziroma neizenačen ten, pa tudi take temne pač točke po obrazu imam, pa krastice od mozoljev seveda, tako da pač čist stvar okusa, zato sem naredila eno stran z Beauty Blenderjem, drugo s čopičem, glih tako, da vidite, kaj vam je pač bolj in obvezno po vratu navzdol. To je, kar se podlage tiče. Zdaj, tiste, ki ne marate več naslednjih korakov oziroma, ki ne želite več toliko produktov na svojem obrazu, bi jaz pol rekla, da mogoče samo še nanesete maskaro in ste ready to go. Oziroma tiste, ki imate bolj suho kožo, pol spoh ne rabite, niti pudra v kamnu, niti v prahu, niti nič. In pa tiste, ki ste srečnice, ki nimate podočnakov, je takole tudi čist dovolj. Tako da je tole pač ena varianta za tiste, ki res ne marate preveč make-upa, se pravi, da lahko pri tem že končate in je to to. Za tiste, ki bi pa vse en rade mečkam bolj tak make-up z čim manj produkti, pa na čim bolj naraven način, pol pa gledajte naprej in sicer gremo na concealer. Uporabila bom spet drugstore produkt iz DM-a oziroma iz Millerja in sicer se gre o Bourjois Paris Healthy Mix Anti-concealer na predel, kjer so podočnjaki. Čist dovolj. Ena varianta je, da vzamete spet tisti čopič od podlage, se pravi to je ta stran, ali pa pač gobico. Tretja varianta je pa tudi lahko s prstom. Tako da bom jaz zdaj uporabila prvo prst, glih tako, da vidite, kako izgleda. Itak je pa najboljši s prstom, ker pač ta toplina prsta pa konsilera se najlepši upije v kožo in nežno utapkam. Ok, druga varianta je pa pač zavzamete čopič od podlage in enostavno zabrišete. Ok, zdaj bom za matiranje obraza jaz uporabila še puder v kamnu in sicer je to Pupa Milano, ki je dostopna v Millerju oziroma ne v vsakem Millerju, v večinskih Millerjih, tako da je super,
tak satenast, mehak puder v kamnu. Za tiste, ki imate ful suho kožo, pač ta korak lahko spustite. Jaz bom matirala, ker imam kar precej oljnato kožo. Ok, zdaj tiste, ki niste zadovoljne s svojimi obrmi, jih pač lahko dorišete, narišete, zapolnite, kakorkoli že. Jaz bom za svoje uporabila Isadora Brow Shaping, Brow Shaping gel za bolj poln videz obrvi. Tako da jih bom s tem fiksirala, pač dlačice in pa jih pač popolnila. Glavno, to je to, kar se obrvi tiče. Zdaj pa trepalnice. Za trepalnice bom uporabljala Maybelline maskaro. In zdaj nočem niti preveč narediti efekta z maskaro, ampak čisto blago jih namazati, da dobijo mečkam barve. Sicer jaz bom zdaj uporabila bronzer, ki ima noter mečkan šimerja, sprav mečkan mini drobnih bleščic, ki niso preveč zlate. Gre se za bronzer od Isadore, tale velikanski, za 5 let. In vzamem isti čopič, kot sem ga uporabljala prej, za puder in parkrat takole potaptkam po bronzerju. Vedno otresam pač višek in grem se prav po ličnici, kjer je pač ta kost. Lična kost, nadol, po tem delu tukaj. In zdaj prvo lepo mečkam potapkam in začnem s krožnimi gibi pač gor proti lasišču krožati. In v bistvu zgleda čisto, kakor da nas je sonce mečkam obarvalo. Gremo naprej. Zdaj tiste, ki spet ne želite iti naprej oziroma, ki mislite, da je to čisto dovolj za vas, ok, imam pa še zadnji korak in sicer se gre za highlighter, tiste, ki pač to poznate oziroma rade uporabljate, je tole Maybelline kremasti v stiku pač highlighter v barvi Medium Nude Glow, se pravi taka kožna nude glowy barva in zdaj varijante, da lahko direktno s prstom pač potapkate po lični kosti proti obrvi ali pa pač, da direktno s produktom grete na kožo. In se zaraz bom kar direktno s produktom šla na lično kost. To je to. Zdaj pa hitro samo še ustance. Jaz imam za tak izgled naraj pol čist take nude ustance, se pravi kožno barvo in kot že veste iz prejšnjih tutorialov, jaz iz tutorialov vedno naredim obrobo ustnic. Danes bom uporabljala od znamke Flormar Lip Liner. Pa tudi povečal bi mečka na izgled ustnice, zaradi tega, ker imate pač obrobo. Jaz bom za usta uporabljala še en nude gloss in sicer od Marc Jacobs znamke. No, kaj pa zdaj? Od Marc Jacobs znamke. Ta je res taka perfect nude barva. Tako da res naraj tega uporabljam. Prava nude barva. V glavnem, to je to, kar se make-upa tiče. Upam, da vam je všeč, da je bil uporaben video, da ste dobili kakšen pameten nasvet, trik, kakorkoli že. Meni se zdi ful lep make-up. Kakor sem rekla, idealen za šolo, za razgovor, za delo, za karkoli pač že. Za vse tiste, ki ne marate make-upa, ne marate preveč produktov na obrazu oziroma ne marate tega občutka, da je pač preveč vsega. Razumem, ampak mislim, da sem res naredila tak minimalističen video tutorial na to temo, na najbolj natur make-up, da res tak naraven izgled, pa da ni preveč produktov, tako da realno, kar smo uporabili od produktov je bilo, da ponovimo, se pravi podlaga, concealer, krema, te trije so prav must have,
In s tem ste že super. Pol glavni produkt, ki bi ga jaz še dala zraven, je maskara. Potem je pa opcijsko, se pravi, tiste, ki res želite, smo dodali še za obrvi gel, bronzer, puder za matiranje, kaj precej, pa highlighter. Tako da realno res ni veliko produktov, se pravim, iz tega se pač lahko zberete, kaj vam najbolj ustreza, kaj vam je najbolj pomembno, ampak tole se mi nekako zdi najbolj pomembno. Vidimo se naslednjič in čau, čau.